V Novomeški gasilski zvezi, največji v Sloveniji, se v svojih vrstah združuje kar 47 prostovoljnih gasilskih društev, so nedavno pripravili največjo gasilsko tekmovanje v Dolenjski regiji. Eden od namenov tega tekmovanja je, da enote preizkusijo svoje znanje, katero lahko uporabljajo tudi na realnih intervencijah. Moramo vedeti, da nekatera društva intervencij lahko nimajo celo leto nobene in s tem, če nič drugega, preverijo stanje svoje opreme in odkrijejo morebitne napake, ter lahko te zadeve popravijo. Drug vidik pa seveda druženje, katero tudi ni odveč v današnjem času, katerega nam nekoliko manjka. Izvedba tradicionalnega že 51. gasilskega avtorelija je bila prvič v celoti zaupana Šmarješkemu občinskemu gasilskemu poveljstvu, ki ga sestavljajo 4 prostovoljna gasilska društva. Sodeluje 47 enot v članski kategoriji in pa 18 enot v kategoriji starejših članic in članov, kar pomeni cirka 700 do 750 tekmovalcev. Sodeluje na današnjem tekmovanju. Članice in člani prostovoljnih gasilskih društev iz 7 dolenjskih občin so svoje znanje, usposobljenost in opremljenost tokrat preverili na 4 različnih lokacijah. Prva točka, identifikacija tekmovalcev, dobijo ocenjevalne liste in potem samo pregledamo opremljenost, obutev, pasove, popolna oprema, čelade in potem nadaljujejo. Imajo popolno opremo? Vsi, doslej nismo še nikogar izločili. Ob našem obisku so s tekmovanjem ravno začeli člani prostovoljnega gasilskega društva Reber. Pridemo vsako leto za zmago. Gasilce iz žužemberške občine je takoj zatem čakal še pregled operativnega vozila. Pregledujemo vozila, ki morajo imeti vso izpravno opremo, ki imajo s sabo, to se pravi pa opremo za operativno delovanje na manjšem požaru. Recimo, ne. To se pravi, da morajo imeti motorno črpalko ali pa kakšno koli drugo črpalko za delovanje, za gašenje požarov, ki je spravna, pa potem pregledane gasilnike, prvo pomoč, prefilane, izolirane dihalne aparate in tako naprej. In imajo? Imajo. V neposredni bližini gasilskega doma na Orešju je člane in članice čakala še ena obveznost. Tukaj vaja razvrščanja, kjer morajo po pravilih gasilstva in gasilske službe znati tudi korakanje in komande, ko pridejo na vaji. Kako jim gre od nog, rok? Tako, delno, bolj ne preveč dobro danes. Medtem ko je vaja razvrščanja nekaterim ekipam delala kar nekaj preglavic, so se druge, predvsem zaradi vaj v dnevih pred tekmovanjem, dobro izkazale. Članice PGD Smolenjeva se z veseljem vsako leto udeležimo tega gasilskega relija, zato ker je zmerom odlično organiziran, mi smo pa tudi aktivne članice, tako da ne zamudimo nobenega tekmovanja. Kaj letos pričakujete? Zmago. Z drugo točko tekmovanja, tako imenovano vajo raznoterosti, so se ekipe članic in članov spopadle pri gasilskem domu v Zburah. Se pravi, ekipa mora si obleči pas in čelado, nato pa izvesti vajo, ki jo opravi na progi, 20-metrski progi, tako da in na koncu se ocenjuje pravilna postavitev in sama oblečenost tekmovalca. Pa dobro naredijo? Zaenkrat kar uspešno naredijo vse ekipe. Je nekaj napak, ampak jih popravimo, tako da bodo drugo leto tudi boljši. Nemalo znanja so morale članske ekipe pokazati tudi pri gasilskem domu v Šmarjeti, kjer jih je čakalo reševanje testov. Na osrednjem prizorišču gasilskega avtorelija se je takrat mudilo kar nekaj moških in ženskih ekip, ki so s tekmovanjem že končale. Bile smo zelo uspešne in pričakujemo, da bomo tako v bistvu tudi dosegle en pokalno. Je bilo težko? Vaje so bile zahtevne, mogo so biti dobro pripravljene, ampak mislim, da smo se dobro pripravljene to izvedbo.
Najzahtevnejši del tekmovanja za člane pa je bila gotovo preizkušnja pri Šmarješki osnovni šoli, kjer so se ekipe spoprijele s suho vajo z motorno brizgalno. To je glavna vaja današnjega autorelija. To je suhi del, dejansko se izvede tudi mokri del, to je operativna vaja, ki se jo učijo tudi v domovih in je to ena od vaj, ki je rabi operativc, da začne biti pravi gasilec in lahko gre v požar kot gasilec. Članom A iz Dolenjih Dol se je pri izvedbi primerilo malce smole. Ker se nam je razpil sesalni vod, ampak gremo naprej, tako kot vedno, drug let bo boljše, imamo super ekipo, ko vsak let tekmuje in to je to. Občudovanja vredna pa je bila hitra in natančna izvedba vaje članov iz prostovoljnega gasilskega društva Potov vrh Slatnik. Potov vrh Slatnik je ekipa, ki je nastopila na gasilski olimpijadi v Celju leta 2022, pač z malo smole, ampak to je pač ena vrhunskih ekip v Sloveniji. Ki, tako kot še mnoge druge, tovrstna tekmovanja in priprave nanj jemlje zelo resno. Ja, priprave so potekale kar aktivno, no? Zdaj zadnji mesec, vsak teden, večkrat na teden, tako da ja, dosti resno, ja. Na kar nekaj vajah so se pred gasilskim avtorelijem zbrale tudi članice Belocrkovškega prostovoljnega gasilskega društva. Dali smo vse najboljše od sebe. Pričakujemo res dober rezultat. Tekmovanje smo se pripravljali samo en mesec, tako da smo popolane že 15 let. Precej dlje pa so v gasilske vrste vpeti veterani in veteranke, ki so znanje in spretnost v Beli cerkvi dokazovali na hidrantni vaji in vaji raznoterosti. Tukaj so starejši gasilci, se kadar so pare z vsemi ovirami na vajah. Je vaja zahtevna? Ja, tukaj za katerega. Za ene je enostavna, za druge je zahtevna. Veterani iz Grmovelj so z vajo raznoterosti opravili v malenkost manj kot 26 sekundah. Pripravljali smo se 14 dni nekje, ne. Drugače pa z vaje sem zadovoljen, tam smo dobili dve peke, ki je šla cel ven, ne, iz območja. Drugače je bilo pa kar v redu. Na hidrantni vaji smo bili pa brez pik, ne. Tako da smo zadovoljni. Hidrantno vajo se je uspešno spoprijelo tudi 7 veteranov iz Šmarješkega društva. Mislim, da smo se kar dobro vrcali. Tak rezultat je kar soliden. Smo se kar lepo že upeljala, ekipa smo upeljani dobro, tako da če šlo tako naprej, bo kar v redu. Šmarješki veterani so se na to v bitko s časom podali še pri vaji raznoterosti in jo opravili brez kazenskih točk. Ponovat prijednemo po zmago, zdaj pa vedeli, kaj bo danes. Do zdaj si je obneslo. Danes je velika konkurenca. Danes je konkurenca jaz velika, tako da opajmo v najboljše. Okrog 10 vaj pred samim tekmovanjem se je šmarješkim veteranom vsekakor obrestovalo. Sej so se v konkurenci 14 ekip zmage na koncu veselili prav oni. Visoko raven znanja so sicer dokazala vsa na največjem gasilskem tekmovanju v Dolenjski regiji sodelujoča moštva. Seveda jim manjka nekaj vaj, kar se je tudi pokazalo. Ne nazadnje korona, katera je zaznamovala tudi ta del. Ekipe se niso pripravljale toliko druga leta, niso bili tako v teku in to se je tudi odražalo na samih rezultatih. Tako da niso najbolj po pričakovanjih, seveda te se najboljše ekipe pa so, da rečemo, v stalni pripravljenosti in kar se tekmovanja tiče, tudi pokazali svoje znanje. Tradicionalni avtoreli, na katerem so v kategoriji starejših gasilk prvo mesto osvojile članice Belocrkovškega društva, med članicami A in B ekipi iz Grmovelj in Šmarjete
V članski kategoriji A in B pa sta največji pokal domov odnesli ekipi iz Lakovnice in Novomeške Krke, so v Novomeški gasilski zvezi pripravili tik pred svetovnim dnevom gasilcev, ki ga obeležujemo 8. junija. To je naš praznik, ne? To mislim, da je upravičen svetovni dan, ker brez, to je, mislim, da je gasilstvo to je neka največja sila prostovoljna, ki je pripravljena pomagati vsakemu, lahko rečem, noč in dan. Mi smo na razpolago 365 dni v letu. In gotovo bo tako tudi v bodoče.